Katera panoga ti je povzročila največ težav? Najbrž plavanje, zaradi toka, ker me je odnesel malo stran od boje, pa so malo zalutala. A je bilo mogoče kaj težav v menjalnem prostoru? Mogoče sem malo prepočasi imel prej dol slegla. Kako se ti zdi zanimanje za triatlon v zadnjih letih? Ali se v Sloveniji zanimanje povečuje? Jaz mislim, da se povečuje, zato ker me nekateri ljudje, ki jih včasih sploh ni zanimali, pa niso vedeli, kaj triatlon, me v bistvu zdaj sprašuje, kako pride do kluba, kako začeti plavati, kaj narediti. Tako da mislim, da se povečuje.